Zdaj, veste si, kam ste prišli, kaj se tu dogaja, kakšno mesto imamo. Zdaj pa tisto, kar se nekaj pričakujete, ta naš pogovor za ministro. Tako da, minister, prosim, če sanjate mikrofon. Pa mogoče bi vodoma, vemo si, da si bil prej direktor občinske uprave, mogoče bi opisali vašo karijero, kaj ste se delali v življenju, kako to, da vas je pripravila pot, se da do danes, kjer ste ministr za javno upravo. Ker smo v pametni hiši, ne, zdaj mislim, treba tudi pametno govoriti, ne, pa mi se bom potrudil, no, da. Jaz bi najprej seveda pohvalil ta film, pa minuto bi si vzel za eno primerjavo, jaz prihajam iz prav tako enega zelo ambicioznega, samozavestnega mesta, to je Zagorje. Prepričani smo, da smo eni najboljši, pa tudi zelo lepo je urejeno in veliko, veliko podobnosti ima za res Zagorje in Velenje. Teda je v Velenju sedaj vse malo večje kot v Zagorju, ker je Velenje pač približno dvakrat večje po številu prebivalcev. Tudi film je zelo podoben našem, jaz sem šnih 5 let nazaj napisal scenarij za podoben film in potem smo po tem scenariju potem napisal še knjigo kot eno tako protokolarno, da je zelo, zelo podobne, veliko imamo skupnega. Tisto, kar vam v tem trenutku najbolj zavidamo Zagorjani, so da je Velenjsko jezero, to bi mi imeli. Sem ostalo, pa mislim, da smo več ali manj zelo blizu skupaj. O sebi pa, mislim, da težko kaj reči, mislim, počel sem v življenju marsikaj se sorte, se reče. Ne. Začel sem kot novinar, tisti, ki je leta 1980 začel na nacionalnem radiju, pri interju trgati Tanjo Veseli, kot rekla. Tako da sem začel res čisto na začetku in tako mislim, da je tudi treba in spoznal potem vse poti. In res bil na koncu na radiju urednik neinformativnega uredništva, tam kjer sem začel in potem urednik notranje političnega uredništva na radiju, pa sem šel potem na televizijo nacionalno in bil urednik notranje politične in gospodarske redakcije. Pa potem, ampak to je res, mislim, kar bom zdaj rekel, hipno sem se nekoč odločil, ker sem, jaz rad živim v Zagorju, nisem po rodu, sem iz Trbovelj, mati je Zagorjan, Kavče je Trboveljčan, in zelo zgodaj sem se preselil v Zagorje in zelo rad živim tam in to Zagorje je iz tiska silga industrijskega post-rudarskega mesta začelo rasti, mislim, kot labot iz Grdega Račka in jaz sem se vsak dan skozi to Zagorje sem upeljal v službo zjutraj in pozno zvečer nazaj železniške postaje in mi je bilo žal, da ne bom zraven, mislim, ko bo iz tega mesta nekoč postalo nekaj več in sem se pač v nekem trenutku odločil in sem pustil se skupaj v Ljubljani in šel v Zagorje v kulturni domu, tam pa na občino, vse ostalo je pa zgodovina na tem trenutku. No, ker jaz vaše življenje pisal prebral na internetu, da pišete scenarije za preditve, besedila za zabavno glasbo in poezijo. Se pravi, da je v vas veliko kulturnega delaca, če lahko tako o tem rečem, pa me zanima naslednje vprašanje. Če bi lahko izbirali, glede na to, da je zdaj ministr za kulturo prosto? Bi bil ministr za kulturo rajši ali ministr za javno upravo? Lahko ne odgovorim. Lahko. Ja, mi je pa kultura seveda zelo, zelo blizu. Ja, to pa je res. In vse to sem res počel, kar pravite. Letos bo v Zagorju 8. februarska proslava v kulturnem prazniku po 16 letih minila brez mojega scenarija. No, se jaz pripričam, da je bilo odlična, dobra in da je bil že časno, da so tudi stanovarnike so bile vse proslave v Zagorju in s časoma medvedje, ne, nekako, da jim je prav, da to prevzamejo drugi. Za pisanje poezije, pa če verjamete ali ne, od 13. septembra dalje se mi pa res mi utrnila nobenačna pesem za enkrat. Je delo na samem ministrstvu in vlade, na sama poezija, tako da. To težko, zaenkrat, to še težko spraviti v rime in naprej. Ministra, si se že vprašal, da sem bila sama dva, sem vprašal, če je bil član združenja direktorja občinskih uprav.
Jaz sem da nisem bil, ne, nisem nisem. In jaz sem povedal, da pravzaprav niti nisem vedel, da to obstaja. Ne, pa sem bil šest let, nekaj več kot šest let direktor občinske uprave, da smo, oziroma ste, ne, ker jaz nisem bil zraven direktori občinskih uprav nekako povezani, pa sem razbral iz tistega obdobja, ko šel za plače direktori občinskih uprav. Takrat sem ugotovil, da je vendarle obstaja neka bolj formalizirana oblika delovanja direktorjev občinskih uprav. No. Prej pa dejansko niti nisem vedel, da združenje obstaja. Sem pa bil skupaj z Gojcem pa ustanovitelj Združenja kulturnih domov Slovenije, ki jih prej ni bilo. No. Ok, zdaj nas poznate, tako da vemo, da smo. Res je, da smo se, prvo taka akcija naša je bila dejansko, ko smo se pogajali za plače, tako da minister tudi en izmed tistih srečne že, ki je napredoval za dva plačna razreda. In je rekel, da skoro župana dobro, tako ja, sem je bil narodno, mislim, da sem župana skoraj ujel pri plači, mislim, da je to absolutno neuzdržena situacija. Mislim, pa ne govorim o tem, da imajo zdaj direktori občinske uprave previsoke plače, ampak mislim, da glede na odgovornosti, ki jih ima župan, pa vendarle bi tu neka razlika morala biti. Župan je odgovoren za vse, že res je, da je občinska uprava skupaj z direktorjem in direktoricami občinske uprave zadolžena za to, ne, da se županu nič ne zgodi, ker je odgovoren za vse. Ne. To je že res, ampak po drugi strani pa mislim, glede na odgovornosti župana pa je seveda ta razlika razreda, ali mislim, da so ga med dva župana na koncu za razred na razen, pa ni bil župan nič slabe volje zaradi tega, ampak bilo pa meni narodno, mislim, ker se mi je pa zdelo nekako nesmiselno, no, da tu pa vendarle neka razlika pa glede na odgovornosti pa mora biti. In konec koncev župan je tisti, ki je izvoljen neposredno, to je ena redkih funkcij v tej državi na izvršilnem področju, kjer je ta človek neposredno izvoljen in to je meni izjemno pomembno dejanje vsake štiri leta. Tako je, se strinjam z vami in tudi združen direktor, ko tako dajmo podporo, da se župani tudi nekaj čini zgodijo boljše plače. On pa povedal, da se je dogajalo tudi to, ko mene je pristopila direktorca, ena občinska uprava je rekla, ko je napredovala dva plačna razreda, da župan zelo tri mesece govoril. Tako da dogajalo se je marsikaj, pa pustno za to, pa prijmo moč na vaše sodane strogovno področje. Povedali ste pripravo dobrih predpisov in ponastavitev postopkov javne uprave. To je bilo na vaši predstavitvi na odboru, v državnem zboru, ko ste kandidirali za ministra. Lahko kaj več veste potem danes, kako dalje smo? Jaz sem res, jaz tudi čutim tako, mislim, in tudi mislim, da je poslanstvo na tem ministrstvu ravno to poenostavitev vseh postopkov. V prvi vrsti pa seveda pisanje dobre zakonodaje in ne hiperprodukcija. Zakonodaje smo bili ravno včeraj v parlamentu, ko se je predsednik vlade zagovarjal pred osnovno obtožbo in je bilo med drugim očitano, ne, da so se državnega zbora prekratke, ker je na njih premalo zakonov. Jaz mislim, da je seveda to zgrešena miselnost gledati seje državnega zbora z vidika števila zakonov. Torej, to pa seveda potem je hiperprodukcija. In ko smo se zdaj znašli, če jaz sem operiral vse čas s podatkom 20 tisoč raznih predpisov in zakonov imamo v tej državi, no včeraj prišel v državnem zboru na plano nov podatek, da je 20.684 ali 48 vršen gor ali dol, tudi zelo bo najbolj škodule sedimo še nov začel uveljati, kar je grozno, mislim. Mi imamo akcijski načrt, ki zdaj pripravljamo, kako se loditi zmanjšanja števila predpisov. In to so pa nekaj s preprostim črtanjem, čeprav jaz mislim, da jih je veliko tudi takih, ki jih je treba preprosto črtati in jih ne bo več, pa vem, da tam ne bo nikomor v tej državi žal oziroma marsikdo srečen. Imamo seveda še predpise iz Renke Jugoslavije, mi moramo vedeti, da je cel kup predpisov še od takrat in jih še nismo uspeli nadomestiti
z novimi. A veste, koliko zakonov, pa zakonskih aktov se dotira na občine, da se z njimi ukvarja, oziroma da so občine tiste, ki jih izvajajo? Ma zdaj bi težko v številki rekel, da sem verjetno zdaj, nam rekel, da sem malo spracen, ker to bi bilo v Holose, ko mi par mesecev, kar sem bil direktor občinske uprave, nisem jih nikoli štel. Lahko pa rečem eno stvar, preveč. Absolutno. No, to vam lahko povem iz prve roke, mislim, na eno usposabljanje v mesecu januarju, in sicer občine uporabljajo oziroma so pristojne v 160 zakonih, v 500 podzakonskih aktih lahko pa izdamo 1300 posamičnih aktov kot občina, kot taka. To je se možno izdati. Se pravi, občutno preveč. Na grozno. To se pa strinjam. Povedali se tudi digitalizacija državne uprave. To je pa tisto, kar meni osebno tudi kot direktor občinske uprave ni bolj muči. Dejansko ta e-uprava, za moj občutek, gre zelo, zelo prepočasi. Drugo kot je, če pa se že tega lotimo sami, je pa to zelo, zelo drago. Kako daleč smo na tem, recimo, da bi na nivoju države uredili e-upravo tudi tako, da bi lahko lokalne skupnosti bile pletene to, pa da bi tudi mi imeli kot občine nekaj tega, da bi procese izboljšali, hitrost izboljšali, odločanja in tudi seveda, da na koncu da bi tudi naši občanke in občani bili bolj zadovoljni z našim delom. Ja, vsekakor. Mislim, da je to ena, ne mislim, ampak to je ena izmed naših prioritetnih nalog. Jaz moram reči, pa ne komentiram nič, kar se je prej dogajalo na Ministrstvu za javno upravo, pač dogajalo se in tu dalje tudi bi mislil, da smo zdaj mi kot prišli, da se je spet začel vrteti na novo, pa vendarle nekatere stvari so bile v preteklosti zelo, zelo spromovirane in smo bili prepričani, da so tih pred tem, da jih po domače rečemo štekamo, pa bomo šli, no, ampak so reči, da na mnogih področjih temu žal ni bilo tako, tako da smo nekje pri koncu pregleda tega stanja, kaj od informatizacije, da ne rečem zdaj digitalizacija, ki je naslednja faza, govorimo še vedno o informatizaciji državne uprave, je bilo narejenega, kaj pa je bilo v načrtih in spromoviranega, pa je treba seveda marsikaj narediti, da bo to tudi v resnici delovalo. Ampak občine vsekako so naša prioriteta, da jih vključimo v te procese, ker je popolnoma normalno, da če veliko imajo občine seveda stika z občani, marsikaj imajo občani za urediti prek občine, ne, in seveda treba te stvari olajšati, ker imamo pač s tem naprej. Vsekakor pa bomo to delali skupaj z občinami. Pač se je v preteklosti dogajalo, da so se kakšne stvari uvajale, ne da bi se koga vprašalo, je tudi, da je to zan dobro ali ni. Ne. Mi pač tukaj želeli delati ravno obratno. Torej, v dogovoru s tistimi, ki boste to uporabljali in da bo to čim prijaznejše do uporabnikov. Ne bom vam zdaj naštevalo različnih aplikacij, ki so v delu in se pripravljajo, da bi jih ponudili tudi občinam. Bomo pa marsikaj od tega načeli tudi v tem dogovarjanju s lokalnimi skupnostmi, ki se bo pa v kratkem začelo. Jutri bo vlada potrdila sestavo te medresorske delovne skupine, v kateri pa so tudi predstavniki vseh treh združenj občin in mestne občine Ljubljana, strokovnjaki na svojih področjih in mi bomo takoj, ko se ta skupina formira, odprli vse, kar zadeva lokalno samoupravo. Seveda, predvsem financiranje, ker vidimo in tudi župani nas opozarjajo, da so tu največji problemi, se zavedam, da so, ampak tudi cel kup drugih stvari, ki zadevajo odnos med občinami in državo, tudi informatizacijo in digitalizacijo posledično. Zelo ambiciozno delo smo si zastavili mi in župani in tudi roke smo si postavili zelo kratke. Jaz bi rekel smo še enkrat to, kar sem že večkrat v tem času rekel javnosti in županom. Mi želimo v letu 2019 stvari pripeljati na nivo, da pogajamo o povprečninah za občine na poveč. Da bo sistem vzpostavljen na način, da višina povprečnine ne bo več odvisna od vsakokratne menjave oblasti, predvsem pa ne, da se
oziroma občine pač na nek način ponižuje in prosijo za to poprečino. To stanje je neustršno, leta in leta smo priče. Jaz lahko samo v zvezi s tem rečem to, vse malo ironija je. Ne? Jaz sem šel na volitve za državni zbor z mesta direktorja občinske uprave z enim samim sloganom oziroma z enim samim ciljem. Izboriti večje poprečnine za občine. Prav s tem. In tudi drugega nisem čisto v tej kampanji govoril kot samo o poprečninah za občine. Kaj se je potem zgodilo? Zgodilo se je seveda to, da se na koncu jaz s finančnim ministrom župani pogajal za poprečnino. Mislim, zelo in trpel sem zraven, to pa resnično lahko povem. Mislim, sem trpel zraven in tudi naj ne bo samo všeč, mislim, na koncu vendarle, pa se s finančnim ministrom so se odlično razumela o tem procesu, ampak seveda finančni minister je tisti, ki ga ne sme nihče niti rad, ne. In se to lahko privoščim je tudi na neki točki rekel, da je zdaj pa s višino poprečnine in nadaljevanje pogajanj konec in da pri tej točki bo pa smo vendarle na koncu uspel prepričati, da smo nekaj evro to poprečnino še dvignili. Torej sem deloval bolj, saj tako mi je bilo očitano potem morda malo za šalo, malo za res, da sem deloval pri teh pogajanjih bolj kot župan, ne pa kot minister. Ampak ravno to me je navedlo k tistemu, kar sem prej zagovarjal, se pravi, sistem moramo vzpostaviti pravičen in tak, da bodo poprečnine vsako leto znane. Lahko vam s prve roke povem, da tisto, kar so dobili župani več, oziroma poprečnine občine, kar so dobile več, je že šlo se v plače s napredovanjem, tako da tega še premalo je bilo. Da lahko to kolegi potrdijo moje navedbo, tako da dejansko za drugo leto pričakujemo še bistveno več. Sej, jaz sem to vedel, da se bo to zgodilo. Absolutno. Sej, vsi smo vedeli, da se bo to zgodilo. Zato smo na koncu, pa vem, da ne dovolj, vendarle namaknili 63 evre in pol pri poprečnini, čeprav smo vedeli, da tudi to ne bo dovolj. Je pa seveda res, da nikogar v tej državi, pa tudi županov, ta situacija ni mogla presenetiti. Ker, če tega dogovora o plačah v javnem sektorju ne bi bilo, bi praktično enako breme, kar zadeva plače, padlo na občine, tudi če tega dogovora ne bi bilo. Veste, da bi se varčevalni ukrepi sprostili, ti varčevalni ukrepi pa so prinašali praktično popolnoma enako breme kot ta pasovna napredovanja po plačnih lestvicah. Tako da smo vse leto vedeli, kaj nas čaka, ne, da ni bilo kakšnih hudih presenečenj. Je pa res, ampak to pa treba tudi povedati, jaz vem, da bo to težava in mi smo tudi rekli, po pol leta bomo ocenili to finančne posledice tega dogovora z občinami in videli, kaj se da storiti in naprej. Nismo odprli zadeve, da bi v letu 2019 zviševali poprečnino, smo pa rekli, da bomo najprej seveda pogledali, kaj v resnici se bo zgodilo. Je pa res, da po drugi strani bi pa je lahko imeli v tem trenutku še vedno stavkovni val javnega sektorja v Sloveniji, veste, kaj pomeni, in tam oreng stavke v javnem sektorju, kakšno škodo to povzroči, ne le v vsakodnevnem življenju, tudi v gospodarstvu, s tem, da bi ob tem stavkovnem valu bili sproščeni ti varčevalni ukrepi, torej bi bilo breme tudi za občine povsem enako, brez naše krepe, ker bi zakon to sprostil. Poleg tega pa veste, ko so enkrat stavke, po stavkah pa se treba vedno pogajati. Ne? In nobena dosedanja pogajanja med trajanjem stavke niso bila cenejša kot pogajanja pred stavko. Torej bi bilo lahko to breme še bistveno večje. Absolutno se strijam s tem, da ne? Mi zdaj zagovarjamo stališče občin in mi samo pravimo, da želimo, da nam plačate tisto, za kar ste nam dali naloge, za kar smo zadolženi, če vas zanima na nivo države. Se pravi, država mora poskrbeti, da tiste naloge, katere so zakonsko določene, da poskrbi tudi za financiranje. Takšno zgodbo jaz poslušam na vseh združenih z MOS-om in SOS-om kako naprej in vsaka občina tudi posebej računa, koliko daje iz toliko denarja, ki je namenjen za investicije ali pa za razvoj mesta, v redne naloge.
občine, katere so zakonsko pokrite in za katere je mogla poskrbiti država. Ja, absolutno se strinjam, se sva praktično ne skoraj dva direktorja občinskih uprav, ne znam. absolutno se strinjam, ravno zato bomo odprli in pregledali te obvezne naloge. Kaj je zdaj tisto, kar je država v tem procesu razvoja lokalne samouprave prevalila na občine, ne pa hkrati sledila tudi s financami. In stvari, ki je popolnoma brez veze, po domačo rečeno, da jih delajo občine, če so na ravni vse države enake, ne država, jaz bom to zagovarjal, država vzame nazaj, s tem seveda tudi na ta način razbremeni občine. Vse občine vse to upravljajo dobro, vse te naloge pač potrpežljive kot so, ne? Ampak res pa je tudi, da vse te naloge, ki so se dodajale, niso bile pospremljene s finančnimi učinki in tu smo potem na tem, ne, da se potem nekaj pavšalno menimo o neki poprečnini, ki ne odgovarja dejanskemu stanju, ampak je bolj na ravni zakona močnejšega, pa tisti, ki je bolj tečen. No, na koncu smo pravzaprav lahko veseli, da je prišlo po dolgih letih do podpisa tega dogovora in da je bil to signal občin, da občine razumejo nas in da pa mi tudi razumemo občine. Mislim, da smo začeli ta dialog prvi dan praktično po prevzemu vlade v Rimskih Toplicah na kongresu lokalne samouprave in da ta dialog zdaj vzdržujemo. In ne, da se poslušamo, mi se tudi slišimo. Mislim, da je to pomembno. Zato bomo prišli do te rešitve. Jaz sem veliko optimist, da bo to letos. Morda pa se bo kje zataknilo, vse to bo težko, ker tudi med občinami so zelo, zelo različni interesi, ko bomo začeli enkrat v drobovje to delati. Ampak jaz sem prepričan, da na koncu nam bo to uspelo, oziroma nam to preprosto mora uspeti, ker je lokalna samoprava pač bistvenega pomena za funkcioniranje te države. To, meni to ni fraza, sej lahko nekdo pride pa reče takole, kot sem jaz zdaj, ampak jaz pa to resno mislim. Mislim, da to je razlika, ali je fraza, ali pa nekaj poveš, kar misliš in misliš, da je to treba tudi narediti tako. Dva kratka vprašanja še, potem pa predlagam, da dopustimo tudi možnost vprašanja iz naših članov. Sicer, osebna izkaznica s čipom, kako dalje če to zadeva? Ja, ta osebna izkaznica s čipom je pa bliže, kot bi si mislili. Na to pa je res, tu pa vendarle delamo zdaj pospešeno, pospešeno na tem tudi z ministrstvom za notranje zadeve, ki so izjemno pomemben faktor pri tem, se usklajujemo, tako da jaz vam, zdaj, če bom zelo rekel, še mesec ali pa kaj, mislim, bom po vlastnem jeziku hodil. Lahko pa rečem, da je to bliže, kot smo si mislili, ko smo prevzemali to vlado in da bo to ena izmed prvih stvari, no, ki bo direktno kar zadeva digitalizacijo, zadevala tudi vse državljane in to mislim, da je dobro. Super. Ukrajina je njihova vloga, kako si predstavljate? Ja, jaz si jih predstavljam zelo dobro. Ne? Tudi politika si jih predstavlja zelo dobro, samo ustanovila jih, ne vem, če jih pogledaj. Vse veste, koliko je bilo že poskusov. Pravim tako, če nam v tem mandatu pokrajin ne bo uspelo ustanoviti, potem jih najbrž nikoli ne bo, ampak potem je treba pa tudi spremeniti ustavo in te pokrajine vreči iz ustave, ker smo pa v neustavnem stanju že leta in leta in nas zanimivo pri tem je, da nas Svet Evrope nehal opozarjati na to neustavno stanje, ker je obupal nad nami. Ne? Prvo poročilo zdaj, da tega ni bilo omenjeno, ampak pri nas se ni nič spremenilo. Ne? Mi imamo, kar zadeva pokrajine, jasen cilj tudi v koalicijski pogodbi. Je pa seveda, jaz prihajam z stranke premijeja Šarca, ki ima v državnem zboru pač 13 glasov od 90-ih. Vemo pa, da za pokrajine potrebujemo ustavno večino in da bo tukaj interesov neverjetno veliko spet. Vsi nastavki, vse strokovne podlage, vse je že pripravljeno leta in leta. Ustavi se vse le znova pri sedežih in koliko naj bo teh pokrajin. Ko bo prišla politika do tega, kje naj bodo sedeži in koliko naj bo pokrajin,
bomo na ministrstvu za javno upravo med vsemi variantami, ki so pripravljene, samo potegnili pravo vonjenjo, nesli v državni zbor, to dalje bo pot zelo lahka. Tu se vsega iznova ustavi, ker je seveda vsaka dolina pomembnejša od sosedne, doline, meni je vsako mesto bolj primerno za sedež, kot je sosednje mesto. In seveda tu so absolutno seveda tudi politične računice v mestu, kar je pa tudi legitimno stranke, pač so, kar zadeva to tudi malo preračunljive. Hvala. Zdaj pa, to so dva prijetna vprašanja, zelo verjetno malo manj, ko bom tam mikrofon naši kolegici. Ni neprijetnih vprašanj, so zahtevne, še pa manj zahtevne. Aha, tako verjetno. Izvolite. Prihajam iz mestne občine Novo mesto. Najprej bi rada povedala veselo novico, da je moj župan postal tudi predsednik Združenja mestnih občin, ki predstavljajo zelo, zelo velik del prebivalstva. Zato da že kar napovedujem, da se bo vam največ pri vašem spodobju. Ja, jaz upam, da bo približno tako razumevajoč, kot je bil prejšnji predsednik, s katerim smo odlično sodelovali. Moj župan je bolj razumevajoč, ampak bo tudi zahtevati. Ampak jaz mislim, da bo se našla jezik. Jaz bi rada rekla, da če občine zamudimo priložnost, ki jo jaz vidim v tej vladi, potem bo ta priložnost dolgo zamujena. Moja prva gotovitev je, da je zelo nevarno biti direktor občinske uprave, ker postaneš minister. Ne? Danes bosta dva meda takale med nami, ker tudi gospa Katičeva je včasih bila direktorica in jaz moram povedati svojih izkušenj, da smo ravno zaradi tega v občini Novo mesto z njo uspešno sodelovali in je to dobra poteza. Torej, dobre izkušnje. Drugo, predsednik vlade še nikoli najprej ni bil, ne, jaz bivši župan. Še bolj, to se pravi, da jaz sem prepričana, da v tem mandatu imamo mi in vi skupaj res priložnost, da nekaj premaknemo na področju lokalne samouprave in to čisto resno mislim, zato ker samo ljudje, ki imajo izkušnje, lahko tudi dobro delajo in vidva takšna sta. In se zdaj tudi tako zgleda. Jaz bi samo rada vam malo vseeno pojamrala. Čez uradnike ministrstev razno raznih v odnosu do občin. Glejte, jaz imam občutek in če sem sama, bom vesela, da sem sama, da kadar občine kličemo na posamezna ministrstva, dva bom pa res izpostavila, naj bomo naprej oproščeno. To je ministrstvo za okolje in prostor in seveda služba vlade za evropske zadeve. Imamo občutek, da kličemo drugorazredni ljudje, nekoga, ki je nad nami in da moramo prositi. Veste, to ni tako. Mi smo enakopravni in radi bi, da nas tako jemljajo. Ker enostavno neki uradnik na nekem ministrstvu si vzame pravico odločevalca in odloči kar sam. In potem seveda, ko in tudi to odločitev sporoči na občine in potem svojega lastnega ministra postavi v zelo nerodno položaj. Ker potem mora minister, ki seveda ni strokovnjak za to področje, se odločil, ali bo povozil svojega uradnika, ali bo povozil župana neke občine, ki je klicala. Se pravi, jaz vas resno prosim, gospod minister, uradnike, jaz sem bila 23 let uradnica na državnem nivoju in lahko o tem govorim. Ker sem bila tudi sama včasih malo zvišena, ker se mi ni sanjalo, kaj se dogaja v zadnji vasi. Vendar nam, ki živimo na občini, ne samo da vemo, kaj se dogaja v zadnji vasi, k nam tisti iz zadnje vasi pride in potrka na barakata, kuc, kuc, kuc. In takrat ni več, veste, zelo pa razmislil, pa to so krivi oni iz Ljubljane, to ne pali več, ne. Mi se srečujemo z konkretnimi in z konkretnimi težavami. Na ministrstvu temu ni tako. Končala bom z tem, da vas podpiram pri vašem delu, dala vam pa v razmislek en predlog. Jaz sem pred volitvami v državni zbor, tako kot vi, podobno minister, zelo veliko govorila o lokalni in nasploh upravi in sem rekla, da bi bilo dobro razmisliti, da bi imeli ministrstvo za lokalno samoupravo. To je bila mogoče prošnja
kot prošnja naslovljena na bodočo vlado. Nekod smo takšno ministrstvo imeli, eni se bodo tega spomnili. Gospod Žagar je bil minister in zdi se mi, da je takrat bilo lažje nekako sodelovati. Morda bi razmislili, da bi na vaše ministrstvo postavili državnega sekretarja. Zdaj, to je mi res to kot razmišljanje na glas, ki bi dejansko predstavljal nas občine tudi za neko politično močjo, ker ti misli ne moremo, zdaj le to mišljati, tako pač gospod predsednik vlade za nas občine okrog klicov in žuga uradnikom. Morda bi pa državni sekretar za politično močjo, no se zadnje vsi vemo, da kaj. Da je politika tista, ki odloča, imel mogoče večjo moč. In bi mi poklicali preko združenja, ne vsak posameznik, tega državnega sekretarja, ki bi morda z nami stolnico pod noge šel k temu in temu uradniku, ki nam tam neke dopise ali pa neke prošnje ali pa ne pošle neke odločbe ali pa neke sofinancerske pogodbe, 3 mesece in se mu nič ne zgodi. Mogoče bi šel pa z nami tam. Torej, jaz vam želim vso srečo in verjamem v dobro službo. Hvala. Hvala lepa. Zelo sem vesel vaše podpore, sem vsake podpore vesel. To bolečino, kar se tiče uradnikov, popolnoma delim z vami. Mislim, sem bil vsega tega ravno tako deležen, ko sem delal na lokalnem nivoju. Še slabše je bilo, ko sem bil direktor kulturnega doma. Ne? Kot direktor občinske uprave sem nekako si še odprl, kje je kakšna vrata ali pa mi jih je župan odprl. Kot direktor kulturnega doma je pa res ta zadnja te države, da bi lahko s kom zunaj tega, zunaj ljubljanske obvoznice sploh govoril, ne? Znotraj. Ne? Ampak jaz, to je pač potrebno v glavah marsikaj spremeniti in jaz sem in jaz seveda, ministrstvo za okolje in prostor, tista tarča Arsov, še posebej, ne, da povede, kaj ima, ko reče Šarsov, pa nekaj groznega, ne. Ampak minister Lepn, jaz ga zelo dobro poznam, že odprej, ko je bil še na infrastrukturi in smo lokalne zadeve, marsikakšno lokalno zadevo z njim uredili, ker je bil že na infrastrukturi izjemno odziven in je mu posluh za lokalne zadeve in ima jih tudi zdaj. In jaz sem prepričan, da bo kakšne stvari vseeno spremenil, vem, da dela veliko in dobro dela. In jaz sem prepričan tudi, če bo nek uradnik odločil napačno, da ne bo imel zadrega ali ne, bo vozi lastnega uradnika in da prav županu ali ne. Ne, pač ne dela tako, kot je treba. Kar zadeva pa sekretarja, ne, za lokalno samoupravo. Zdaj, v vsem tem, ne, kar se je dogajalo s to idejo, da bi par sekretarjev ta vlada še dodatno par sekretarskih mest vzpostavila, veste, kaj se bo zgodilo v javnosti. Ne. Cel hudič je bil. Ne. In zdaj, ne, jaz še jaz pri predsedniku vlade, mislim, ko gasimo te požare, pa rečem še ti pa še jesenka. Ne. Mi smo nekako drugače to zastavili. Jaz vam zdaj ravno v teh dneh v kabinetu, ker imamo še prostor v kabinetu, zaposlil človeka, ki bo direktno koordinator za sodelovanje z lokalno samoupravo. Vse, ko boste svedeli za njega, tako vsi poznate. In on ve, on pozna področje lokalne samouprave, mislim, tudi z zelo operativnega vidika in on bo tista vez. Jaz sem se postavil na čelo lokalne samouprave kot ministrstvo, ampak vem, da vsega pač ne zmorem. No, pa imamo sicer službo za lokalno samoupravo, ki je bolj uradniška, pa manj operativna. Ne. No, ta človek bo tiste vrste operativec, ki bo vez med ministrstvom oziroma vlado in celotno lokalno samoupravo. In to so od februarja dalje tudi že operativni, glede na to, da zadeve pozna, jih bo lahko tudi takoj prijel v roke. Jaz sicer nisem samo všečen, ampak no, recimo. Bo pa eno stvar povedal, ker se mi zdi pomembna. Bili smo, no,
nekaj časa je že kar nazaj v državnem svetu, ker so pač državni svetniki želeli od mene zvedeti, na kak način mislim upeljati to lokalno samopravo v prihodnje. In to je bil res en tak odličen pogovor, ki ni bil politično motiviran, ampak res izključno je bilo govora. Tudi venski župan je bil zraven. In na koncu je bilo tako, da je predsedujoči tega sestanka, pa je bilo veliko omizije, rekel, da so prišli z namenom, da predlagajo ustanovitev ministrstva za lokalno samoupravo. Iz tistega, kar smo se pogovarjali in iz tega, kakšno specifično težo naj bi pri tem imelo ministrstvo, glede na to, da je predsednik vlade absolutno stoji za to politiko, ki naj jo ministrstvo za javno upravo vodi do lokalnih skupnosti, so mi potem ti ljudje rekli, da to zahtevo po samostojnem ministrstvu umikajo, ker mislijo, da imajo ministra za lokalno samoupravo. Meni je bilo to seveda veliko čast, ko so to rekli, seveda pa tudi to ena izredno velika obveznost, ampak ena od prioritet mojega delovanja na tem ministrstvu dejansko je lokalno samoupravo. Ob tem, ko smo na začetku govorili o zakonodaji in tem, je absolutno en velik fokus pa je na lokalni samoupravi. Še eno vprašanje. Kratko vprašanje, niste bolj pa se postavljate. Hvala lepa, Dušan Kočevar, občina Kosuple. Veselim, da slišim te besede gospoda ministra, da je pač prihaja iz teh vrst in da razume potrebe lokalne samouprave. Tako se eno na dve področji, za katere niste prihodili, ste pa ne nazadnje član vlade tudi rad upozoril, pa verjetno se jih tudi zavedate. Eno je sigurno prostorski razvoj občin. Ocenjujem, da tukaj stvari tečejo po vseh občinah v Sloveniji bistveno prepočase in da nas tukaj povira tudi pri našem razvoju tako občin za ljudi, za podjetje in za vse ostalo. Tako da tukaj tudi sam osebno zelo dobro ministra letna poznam, vem, da bo skušal nekaj dobrih stvari narediti, pa ocenjujem, da bo premalo. Da ta signal, v bistvu, ko ga vi kot minister ali pa predsednik vlade date na vlada ali pa javno naprej, da ta signal z vrha mora biti tako močen, da potem tudi uradništvo, če se navezuje na prejšnja vprašanja, to razume. Te so prioritete, bom rekel, te vlade ali pa tudi konec koncev te države. Skratka, prostorski razvoj močno zaostaja, vsi skupaj bi se želeli bistveno hitreje razvijati, pa se seveda ne moremo. Druga stvar, ki je pa že kolegica Vida izpostavila, je pa svrha. Vemo, kje smo pričrpani, vemo, kakšni procenti so. Nekaj let nazaj sem z vašim državnim sekretarjem v Bruslju in sva razlagala evropsko perspektivo 2007-2013, vemo, kakšen je bil graf. Kdaj smo počrpali denar iz evropske perspektive 2007-2013, nad se nismo naučili. V tej perspektivi je še slabše. Zdaj tukaj boste mogli, če boste želeli, da povrliko tudi ta vlada ne bo prevzela te slabe odgovornosti ali pa slabe popotnice prejšnje vlade veliko storiti, da bomo predvsem občine lahko črpale ta denar, ki nam je na voljo. Vsi se strinjamo, da ta denar nam je odrezan, nam pripada, črpamo ga pa ne. Tako da tukaj nas čaka veliko izjivo in predvsem kot članov, da želimo na nas, da tudi občinam tukaj pomagate, da se ne bodo ta vrata odprli. Hvala lepa. Ja, jaz se vam seveda zahvaljujem za to priporočilo. Ja, vemo, kje smo s črpanjem evropskih sredstev. Tudi vemo, s kakšno težavo smo potem v zadnjem hipu, v prejšnji perspektivi, počrpali ta sredstva in na koncu tudi na bencinskih črpalkah polnoči oddajali projekte. Verjamem, oziroma jaz sem prepričan, da na tak način, da pa na polnoči po bencinskih črpalkah dobili in oddajali projekte, ne bomo tega več počeli, bo pa seveda na koncu, ko bo treba, pošlo pa za nohte, za res in projekti, jaz posebej povem po vseh občinah, imejte pripravljene projekte, ker to pošlo pa čez noč potem, ko bo treba ujeti te zadnje vlake. Mi se zavedamo tega problema, ki je bil na svrku, ne samo v tem kratkem času novega ministra, ampak tudi prej, mislim, sem nekaj grehov, pa tudi izvere sprej, pa sem rekel, predtem ne kritiziramo vlade, ki je bila pred nami in jo tudi ne nameravam. Mi smo enostavno posneli stanje, minister, ki je zdaj,
tam ve, zakaj gre in je takoj vplivni v roke, predvsem pa smo seveda problem črpanja evropskih sredstev dvignili na vladno nivo. To ni več samo odgovornost same službe, ampak to je odgovornost celotne vlade. Vsi skupaj se tega zavedamo in vsi skupaj pravzaprav zdaj delamo na tem, da se ta sredstva tudi počrpajo. To vam lahko v tem trenutku rečem, seveda se ne smemo dovoliti, da bi ta denar odležal tam, kjer mu ni mesto. Takole, gospodu ministru se resnično mudi, tako to bo podaljšujemo, tako da bi se gospodu ministru lepše zahvalil za te odgovore, tudi da se je nam pridružil tem dogodku, žal bi mogo iti pred 10 minuta mesta, se upravičuje, da če mi niste še pripravljeni govoriti ali. Jaz bo res moram, mislim, res moram, no, ker en tak dogodek je, ki v bistvu, če bom nam zamolil, potem nam tudi kar zunji stane, ker je protokol zraven, mislim, tako da zaradi tega. Je pa prvi ta dogodek, pozneje, ko smo se mi dogovorili, meni je žal, mislim, nočem delovati nekako na ta način, da sem pa leto, zdaj sem za četrture pa nekaj povedal pa leto. Ne, smo res na meni, ker izjemno rad govorimo problemih občin, problemih, ja, pa tudi dobrih stvarih, izjemno rad, ampak sem do vsakih izdelal spoštovanja vredno, če smo se dogovorili, da saj za eno uro pa pridem, pa da se vidimo, slišimo in da se spoznamo, no, ker mislim, da bomo dosti v stiku še v prihodnjem tem mandatu, ki ga nameravamo seveda zaključiti zelo uspešno in to polnega, ne tako, kot so nam marsikdaj napovedovali. Jaz se vam res lepo zahvaljujem za povabilo, vam pa seveda želim mnogo sreče in uspeha pri vašem delu, da bi vaš župani ubogali, koliko je to pač mogoče, pa se jim zmorajo, ne, direktori pač zakon na vsake občine, pa ne morajo obogati. In seveda, ko se boste spomnili na poprečnino, pa na take, mislim, se spomnite, da v življenju ostajajo tudi lepe stvari. In da so vaši delavci, ne, če želi, ne, so pa vaši delavci z višjimi plačami zadovoljni, polni rana, motivirani, mislim, da to pa tudi marsikaj od tehta. Gospod minister, srečno in vse dobro in želimo res uspešno vodenje tega ministrstva, pa da se mogoče kakve priložnosti še vidimo, pa še katero rečemo v naši skupini. Hvala lepa za vas.